Pravljični kotiček z Diano na Temi. Kids TV. Dober večer, otroci. Čas je za pravljico. Danes se novim dogodivščinam naproti podamo skupaj s šerifom Bobijem. Napnite ušesa in ji prisluhnite. Danes je velik dan za Bobija. Izgubil je svoj prvi zob, postal pa je tudi šerif Kaktusove doline. Čeprav je Bobi še zelo mlad, bo svoje delo zagotovo dobro opravljal. Kot šerif je ponosno nosil značko in čisto nov klobuk. Ko se je sprehajal po glavni ulici, je nenadoma zaslišal: bang, bang, bang. Vstopil je v banko in zavpil: stop, vsi ste aretirani. Roparji ga niso razumeli. Kaj smo, smrkavec? Aretirani, je ponovil Bobi. Aretirani, je vprašal eden izmed roparjev. Mali misli, da je na igrišču, je rekel drugi ropar. Poslušaj, smrkavec, je rekel prvi ropar. Mi smo roparji in to ni igra. Vem, je rekel Bobi. Ampas, a ne vidi pa? Ne vidi pa? Ne, tukaj ni nobenega vidi pa. Pojdi zdaj ven in se igraj. Mali, tukaj je res nevarno. Bobi je osramočen odšel iz banke. Njegova prva aretacija je bila neuspešna. Odšel je v pivnico. Tam so vedno kakšni razgrajači. Odrinil je vrata in vstopil. Najprej je opazil, da je Jon, hladnokrvna roka, igral karte. Asa je skrival v rokavu, a šerifu Bobiju to ni ostalo skrito. Hej, pi pam, je zavpil. Ne goljufaj. Kaj? Je začudeno vprašal goljuf. Jajno, poslušaj, jaz sem šerif in ti prepovejujem, da goljufaš pri karpah. Poslušaj, mali, je rekel goljuf, prikupan si, ampak nihče te nič ne razume. Bobi zdaj ni vedel, kaj naj reče. Počutil se je neumno, zato je kar odšel. Naravnost v bar z imenom Poberi me. Bine, potrebujem nesaj močnega. Prinesi mi marejični sos. Marejični sos? Je vprašal Bine. Ja, z lejom. Ko mu je Bine prinesel kozarec mleka, se Bobi sploh ni pritoževal. Bil je slabe volje, nihče ga ni spoštoval. Jaz sem najslabši šerif na celem svetu, je momljal prece, ko si je snemal šerifovo značko. Po mestu se je hitro razvedelo, da v Kaktusovi dolini ni šerifa. Kaj kmalu je bilo vse povsod slišati: bang, bang, bang. Zdelo se je, da nihče ne more vzpostaviti reda in miru. Medtem se je Bobi v svoji sobi smilil samemu sebi. Potem pa je skozi okno zagledal dolgonogega Janeza. Ta je bil šele pravi falot. Vsa dolina se je tresla pred njim. Bil je visok, grd in močan. Za njim je bila razpisana tiralica in plakati so bili razobešeni po vsem mestu. Bobi ga je opazoval, ko je vstopil v banko. Kar se je zgodilo potem, ga sploh ni presenetilo. Ko se je dolgonogi Janez spet prikazal zunaj, je bežal z veliko vrečo denarja na hrbtu. Jaz sem šerif, moral bi ga ustaviti, vendar me je tako zelo strah. Da bi se spopadel z dolgonogim Janezom, velikim razbojnikom. A kako naj bi ga ujel, če še mareličnega soka nisem znal naročiti, je sam pri sebi razmišljal Bobi. Potem se mu je pogled ustavil na šerifovi znački. Zdelo se mu je, da je v njej zagledal svoj odsev. Sem šerif ali nisem? Sem,
je glasno rekel Bobby. Zbral je ves pogum, kar ga je premogel, in se pognal za dolgonogim Janezom. Na drugem koncu mesta ga je končno dohitel. Arepiran si, je zavpil za njim. Dolgonogi Janez se je obrnil kot blisk. Me pozivaš na dvoboj? Meni je prav. Obožujem dvoboje, se je zakrohotal dolgonogi Janez, ki še nikoli ni izgubil nobenega dvoboja. Pravija za spopaj so preprosta, je rekel Bobby. Vsas nareji 8 sorazov, popem se obrneva in streljava. Dolgonogi Janez je ob tem samo grozeče zaškrtal zobmi. Bobby je začel glasno šteti korake. Počakaj, kaj pomeni pri, je vprašal dolgonogi Janez. Pri ni številka. Toda Bobby je štel naprej, ne da bi se menil za dolgonogega Janeza. Ta se je v Bobbyjevem čudnem štetju pošteno zabaval. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, je rekel Bobby in se obrnil. Bum! Gumijasti metek je priletel naravnost v čelo dolgonogega Janeza. Ta se je zvrnil po tleh in za trenutek negibno obležal. Celo mesto je videlo ta dvoboj. Dolgonogega Janeza so hitro zvezali in ga odpeljali v ječo. Po ni pošpeno, po ni pošpeno, se je upiral dolgonogi Janez, ki je pri padcu izgubil zob. In od tistega dne dalje si nihče več ni upal trditi, da Kaktusova dolina nima šerifa. Najraje od vsega imam srečne konce, pa vi tudi najbrž, kaj ne? Zdaj pa je čas, da zaprete oči, z mehko dekico se pokrite, mene pa v svojem srčku skrite. Objem, polubček in lahko noč.